Firma Zupontrade iz Savinjske doline, ki zastopa tovarno Pöttinger, je v Strukovcih v Prekmurju pripravila zanimivo demonstracijo svojih strojev. Dobar dan, lep pozdrav vsem skupaj z strani firme Pöttinger, Zupontrade in firme Siko oziroma gospoda Emila Šifterja, na kateri zemlji vam bomo danes pokazali par strojev iz zelo obširnega programa firme Pöttinger. Danes smo se odločili, da predstavimo talno obdelavo in sicer podrahlače, gruberje tipa Synchro, potem krožne brane tipa Teradisk, potem štiribrazni obračalni plug z hidravlično nastavitvijo širine oranja in kombinacijo vrtavkaste brane z novim tipom sejalnice Vitasem. To bomo praktično prikazali, potem imamo pa na dvorišču kasneje še potem kosilnico rotacijsko z gnetilnikom, obračalnik in zgrabljalnik. Tako da vas potem po končanji demonstraciji vabimo, da se gor pri gospodu Emilu na dvorišču imamo pripravljeno tudi hrano in pijačo in še potem prospektni in drug material in se lahko tudi potem drugi stroji pogledajo. Glede prvega stroja, ki ga bomo pokazali, to so podrahlači gruberi Synchro, te obstojajo. Tukaj imamo lažjo varianto, to je nekje teže tam 800 kg, to sta dve širini, to je Synchro 2600, 2,60 m ali pa 3 m. Potem imamo težjo varianto 2,60 m in 3 m, to je S, imamo pa potem tudi 3-metrskega že tudi v treh vrstah. To pomeni za obdelavo, strniščno obdelavo, kjer se lahko potem tudi globlje dela, ker normalno je nekje od 6 do 10 cm, medtem ko brez oranja pa za kakšne ozelenitve pa lahko potem tudi obdelate do 20 cm, to so pa bolj primerni tri vrsti. Sama obdelava, strniščna obdelava je nekje jeseni oziroma pripravljeno glede na tip zemlje, to je minimalna obdelava in primerno je potem tudi na gruberjih imeti naprimer sejalno korito za ozelenitve, ki so običajno ali pa zdaj za nekatere tudi odvisno od programa, tudi pogoji. Same delovna telesa na teh podrahlačih so lahko ali lastovičji rep ali pa tudi, da se sname. To pomeni, kasneje lahko pogledamo potem različne nože, ki so tukaj gor. Jaz bi predlagal, da pri sameh, oziroma da začnemo z prvim strojem in bomo potem vsak stroj tudi naslednji predstavili, preden bo začel delati. Prosim, če bi z Synchrom kar začel delati. Še eno okrog delovne moči. Naprimer 2,60 m glede na pogoje, je nekje primerna moč od 100 konjev naprej, bistveno pa je to, da imate dosti rezerve, ker sama delovna hitrost oziroma funkcija ali pa opravljeno delo je doseženo šele nekje med 12 in 15 km na uro. Zdaj, naprimer, ta stroj Teradisk je primeren za enako delo kot Synchro gruber, s tem, da ta zdaj, če pogledate, kako prereže zemljo, ne? In to je v celoti prerezano. Je prednost lahko hitreje dela oziroma večja storilnost, medtem ko pomankljivost bi ta bila, da s tem globoko lahko gremo do 10 cm, globlje se ne dela. Medtem ko z gruberjem lahko greste tudi do 20, če bi te, naprimer, da spodaj vzamete te repe proč, takrat lahko celo do 30 in pomeni kakšno leto brez oranja. Ti diski niso fiksni, diske lahko, prekrivanje diskov lahko predstavljate. Odvisno od tega, kakšen je res teren in če imate zelo težko, potem jih je treba zelo eno za drugim postaviti. Medtem, ko v lažjem terenu in tudi lepšo prerezanost dobite zemlje, takrat jih postavite bolj narazen. Bomo zdaj šli potem že na drugi, to pomeni na krožne brane. Pri krožnih branah obstojajo širine 3,
4, potem 5 in 6 metrov, to so pa tudi zložljive, hidravlično zložljive ali pa tudi vožene. Posebnost pri tem je, da so diski so lahko ali nazobljeni ali gladki, posebej sistem je pa uležajanje. Tukaj ni potrebno vzdrževanja ležajev, ker so krožni oziroma so stožčasti ležaji, ki so stalno namazani in brez potrebnega vzdrževanja. Pri dodatni organ pri tem so potem zadaj lahko različne vali ali takšen kot je ta naš, to je rezalni paker val ali pa letvasti val za lažje terene ali pa potem tudi navaden paker val. Med delovnimi diski in med zadnjim valjem so potem tudi nivojska česala, ta poskrbijo za resne gladek teren. Dodatno imamo pa potem opremo še tudi levo in desno te omejevalne diske, da je potem njiva popolnoma ravna. Delovna brzina tudi pri krožni brani je nekje med 12 in 15 km, potrebne moči so pa, sama teža je okrog 2 toni, tele, ki jo imamo tule, potem to pomeni traktori od 120 konjev naprej. Posebnost je tudi ta, da se lahko ti diski, agresivnost diskov nastavlja oziroma prekrivanje. V težjih pogojih so bolj naravno, so na poziciji 0, v lažjih pogojih so na poziciji 60. Zdaj, naprimer, ta stroj Teradisk je primeren za enako delo kot Synchro Gruber, s tem, da ta zdaj, če pogledate, kako prereže zemljo, ne? In to je v celoti prerezano. Je prednost lahko hitreje dela oziroma večja storilnost, med tem, ko pomankljivost bi ta bila, da s tem globoko lahko gremo do 10 cm, globlje se ne dela. Medtem, ko z gruberjem lahko greste tudi do 20, če bi te, naprimer, da spodaj vzamete te repe proč, takrat lahko celo do 30 in pomeni kakšno leto brez oranja. Ja, ne, ti diski niso fiksni, diske lahko, prekrivanje diskov lahko predstavljate. Odvisno od tega, kakšen je res teren in če imate zelo težko, potem jih je treba zelo eno za drugim postaviti, med tem, ko v lažjem terenu in tudi lepšo prerezanost dobite zemlje, takrat jih postavite bolj narazen. Naprimer, pri tem teradisku najlažji valji bi bili ta paličasti val 540 premera, ta je 300 kg, med tem, ko tega, ki ga imamo pa zdele gor, je pa 600 kg težek, samo val. Med tem, ko sama brana je pa 1350 kg. To pomeni, traktor rabi moč zaradi tega, da že to nosi stroj, drugo pa, da dobi primerno hitrost. Plugi, osnovno orodje v kmetijstvu, firma Pettinger je že več kot 30 let lastnica tovarne Landsberg, tako da Landsberg plugi so bili skoz poznani kot dobri plugi in zdaj v zadnjem času je pa tudi ta blagovna znamka prešla na Pettinger, tako da se izdeluje se še v Nemčiji, medtem ko kot enotna blagovna znamka Pettinger, ki ima zdaj 4 tovarne, 2 v Nemčiji, eno v Avstriji, eno na Češkem, se ne več uporablja ime Landsberg, ampak že Pettinger. Pri plugih je tako, da je paleta plugov je zelo široka in sicer od dvobraznega obračalnega pluga pa do 7-8 braznih polnošenih plugov. Med nošenimi plugi je nekje največji 5 brazni in sicer tukaj so od potrebna moč je od 100 pa nekje do 270 konjev. Pri sami konstrukciji plugov je tudi oznaka servo nova, pomeni varovanje pred kamni, hidravlično varovanje, to v teh, bi rekel, v temlem terenu ne pride upoštev, tu pride nekje bolj že na Dolenjskem, kjer so že skale ali pa kraški tereni, med tem, ko varovanje na teh plugih tule je strižni vijak. Širina oranja je lahko, oziroma brazde se lahko nastavlja ali
ročno, to so navadni plugi, ali pa hidravlično, to je pa oznaka Servo Plus. Tule vam bomo danes predstavili, oziroma od delovnih teles je potem še ali trije tipi predplužnikov, to pomeni navadni samo za podor gnojila ali pa manjših, potem koruzna sta pa dva predplužnika, ena oznaka in dva, medtem ko je ena oznaka za manjše globine oranja, za manjše pluge dvojka, je pa višja deska za več organske mase. Clearance teh plugov so normalno 80 cm, potem je pa lahko tudi povišan clearance na 92 cm. Razmak med deskami je lahko 78, je lahko 95 ali pa tudi 102. Pri večjih plugih je potem tudi 115 največji razmak. Črtala so ali nazobljena ali gladka, večjih dimenzij 500 ali 590. Pri podpornih kolesih je pa izbira tudi velika ali so nehajna kolesa, kovinska ali gumi, ali so potem dvojna, kot je tule na tem plugu dvojno gumi kolo ali pa dvojno kovinsko. Naslednje kolo je pa lahko potem tudi gumi transportno in podporno. To pomeni kombinacija za večje pluge, da ga potem tudi lahko v transportu vozite brez zgornje poteznice in na kolesu. Takrat je plug obrnjen navzgor. Posebnost tega pluga, ki ga imamo tule, to je plug do 170 konjev in sicer štiri brazni z peresasto desko 38 VVS. To je deska, ki že zelo lepo obrača pri minimalni globini 20 cm in nekje do 30. Obstoja tudi višja peresasta deska, tista je potem za globine med 25 in 35 cm. Vse te deske pa omogočajo dobro brazdo ali pa širino brazde, nekje do pol metra, 50 cm in tudi za gume 600 ali 650 brez problema. Ta servo 35 plus S ima ojačan priklop in v tem centralni cevi, ki je dimenzija 120 na 120, 10 mm debela stena, ima še posebej ojačitev. Zato je tudi potem primeren, je lažja izvedba, ampak primeren za močnejše traktorje. Bi prosim, Alen, kar pokazal. Je peligro hitro. Ja. Lahko. Pri vrtavkastih branah imamo v ponudbi firme Pettinger imamo serijo Lion. To so pa dve vrsti bran in sicer, če je tromestna številka, to pomeni, kot je tule 301, to je lažja ali pa srednje težka brana, medtem ko potem težja je serija 3000. V širinah so ali 2,5 metra, to pomeni 251 tip, ali 3 metre, to je 301, potem težja serija 1000 je pa zdaj v širini 3, 4 ali pa potem tudi kombinacija zložljivih 5 ali pa 6 metrov. In sicer sama brana ima to korito, nosilno korito, je varjene konstrukcije z umestno ojačitvijo in zelo močnimi stožčastimi ležaji. V sami zobniki so v poltekoči masti, kjer ni potrebno vzdrževanja oziroma ta mast se ne menja. Menja oziroma dopolni se samo v primeru, da pride do okvare ležaja oziroma da pride do kakšnega servisnega posega. Močno gonilo, ki ima možnost tudi pogona nazaj za sejalnico, kakšno koruzno, ali pa potem tudi brez pogona. Sklopka varnostna je pri seriji 301 na kardanu, pri seriji 3000 je sklopka vgrajena v reduktor. Na sami brani so lahko zadaj vali, kot običajno tudi pri sinkro ali pri teradisk, so lahko litvasti, to je najlažji val, potem so pa lahko različne dimenzije paker valju ali pa tudi rezalni
pakarval, kot je ta, ki ga imamo na tej brani. Seveda je na vsakšno to brano je možno dograditi hidrolift, kot imenujejo hidravlični dvižni sistem za kombinacijo z usejalnico. Kombinacija z usejalnico, zdaj gremo še potem na sejalnice. Pri Pettingerju se mehanske sejalnice imenujejo Vitasem. V letošnjem letu oziroma vi imate priliko, da ste prisostvujete prvi predstavitvi te sejalnice. Razstavljena je bila že na sejmu v Hanovru. To je zdaj popolnoma nov tip. Sejalnice imenuje se 302. Sejalnice so v dveh izvedbah ali z možnosti samostojne setve, to pomeni so opremljene s kolesi, ali pa potem tudi nagradne oziroma nošene sejalnice, kjer je blizu, kjer je že nabrani. To pomeni, če je nošena sejalnica, ona je lahko dela samo v kombinaciji z brano. Ta pa lahko tudi samostojno sejete. Prednosti novih sejalnic Vitasem napram stari Vitasem. V letošnjem in v prihodnjem letu bo namreč v prodaji bosta oba tipa, čez dve leti pa potem samo še novi tip. In sicer novi tip ima prednosti napram staremu, ima večji zalogovnik, ta je star je 510 litrov, ta je 600 litrski, potem ima močnejše krožne lemeže z širšimi pritisnimi kolesi in tudi tlak oziroma pritisk lemežov na tla je povečan. Potem so zadaj novi tipi česal, močnejša izvedba in prednost ali pa največja sprememba je to, da je na, vse, kar vi delate z sejalnico, delate z leve strani. Z leve strani v smeri vožnje imate nakladalni plato, dajete sipate semena gor, imate reduktor, nastavljate količino in tudi potem te so opremljene z novim elektronskim sistemom, ki se imenuje kompas. Ta sistem je podoben staremu s tem, da dodatno še sam izračunava potrebno količino. Vi namreč ustavite koliko, na primer, 160 kg na hektar ali 180 kg, naredite sejalno probo in vnesete stehtano količino in vam potem sam zračuna, koliko morate prestaviti na reduktorju, na katero količino, da dobite željeno količino. Ta sistem potem ima seveda možnosti stalnih sejalnih poti, to zapira, elektronsko zapiranje sejalnih poti, in dodatno, če bi delali sami, tudi markerje, hidravlične markerje. Največja posebnost bi pa bila največja posebnost je pa ta, da je zdaj za fino setev repice oziroma tudi kakšnih drugih semen, kot mak ali pa podobno, ima zdaj dodano drobno sejalno kolo, to je to rdeče kolo, in vi lahko brez kakršnih koli posegov, menjave zobnikov ali pa to, dobite fino setev. Ta fina setev je možna minimalno od 1,4 kg naprej na hektar. To omogoča potem tudi večje izpuste, večje cevi in kot dodatek je lahko tudi posamična setev, v kateri se pa še smer vrtenja gredi obrne. To bi bilo zdaj v sejalnici. Od teh strojev, ki smo jih danes tule kazali, bi določene tehnične, bi rekel, detajle ali pa druge stvari bi si ogledali lahko potem, ko bomo končali, bomo gor parkirali stroje in smo potem na razpolago za vsa vprašanja. Ker zdaj je težko vse stvari razložiti, če bi pa bila konkretno vprašanje, pa lahko seveda to odgovorimo. Zdaj bomo pokazali še eno zadevo. Naprimer, vrtavkaste brane so lahko tudi za strnično obdelavo. Sicer pri strnični obdelavi obstojajo drugi noži, ki se imenujejo strnični, oziroma po nemško Mulchsatzzinken. Te so takšni, da so, naprimer, te so nazaj ukrivljeni, oni so pa naprej, da odpirajo teren. Tako. Tole zdaj tele, ki imamo gor, niso najbolj primerni, ampak kljub temu bomo pokazali, kako dela v strnišču.
Nazaj bo pa ta vrtavkasta brana šla potem po onem pripravljenem, ker je namreč tam bo zemlja malo bolj suha kot je. Tako da vidite tudi na primer obdelavo, kvaliteto obdelave zdaj na suhem, ker namreč pogoje se nismo mi zbirali, pač moramo delati v tem, kakšno je pač premokro je. Pri tej vrtavkasti brani obstoja tudi možnost hitre menjave nožov, takrat na primer, če bi nekdo obdeloval in po ranem in strnišče, takrat bi ta hitra menjava pride zelo poštev. Zdaj smo imeli priliko videti, kako je potem tudi strnišče obdelano. Zdaj mi bi z današnjo predstavitvijo smo končali. Vabimo vas, da se zgoraj na dvorišču, da si ogledate še stroje senene linije. Tam imamo kosilnico, sprednjo kosilnico diskasto z gnetilnikom, z tem novim Alpha Motion priklopom. Potem imamo en manjši zgrabljalnik 3,40 m delovne širine in obračalnik Hit 4,70 m. Seveda smo pa ob eni uri pa pripravili tudi za pojest imamo in pijačo in hrano. Tako da vas vljudno vabimo. V Strukovcih je danes za nami prijetna demonstracija strojev in sicer strojev Pöttinger. Gospod Zupan, pripravili ste jo vi v okviru vaše firme in s pomočjo svojega partnerja. Ja, mi smo v lanskem letu začeli sodelovati na področju Prekmurja z gospodom Emilom Šifterjem in sicer smo se odločili, da pospešimo to, bi rekel, prepoznavnost tudi s tem, da pripravimo eno demonstracijo talne obdelave. Predstavili smo 5 strojev, in sicer z 4 traktori, to je bil podrahlač Synchro, bila je krožna brana Teradisk, imeli smo potem 4 brazni servo nastavljiv plug in zadnja je bila kombinacija vrtavkaste brane Lion 301 z novo sejalnico Vitasem 302. Ob vas je tudi predstavnik tovarne Pöttinger, to je nemški partner in bi morebiti lahko predstavili najprej tovarno in potem tudi spregovorili o vtisih, ki jih imate tu iz Goričkega. Ich möchte ganz kurz die Firma Pöttinger hier bei dieser Vorführung kurz vorstellen. Pöttinger ist ein österreichisches Unternehmen. Wir produzieren Landgeräte, landwirtschaftliche Maschinen für Grünland und Ackerbau. Und ich möchte vorweg in Herrn Zupan Franz und in Emil Schifter gratulieren für diese hervorragende Vorführung in dem Nachbarland von Österreich, in Slowenien. Wir arbeiten mit der Firma Zupan schon über 20 Jahre zusammen, sehr erfolgreich. Und bei dieser Vorführung haben wir wieder einmal gesehen, die Landwirte sind Unternehmer, sie brauchen hochkarätige, gute, qualitative Maschinen, um eben den Einsatz auf den Betrieben durchführen zu können. Koliko strojev izdelate na leto v vaši tovarni? Firma Pöttinger ist ein Unternehmen, 1871 gegründet, über 130 Jahre schon alt, mit einem Gesamtumsatz von knapp 220 Millionen Euro und die Anzahl der Maschinen pro Jahr bewegt sich je nach Größe der Einheiten zwischen 15.000 und 17.000 Einheiten. Demonstracija strojev Pöttinger je potekala na kmetiji Šifter v Strukovcih. Nam lahko nakratko opišete vašo kmetijo? Jaz sem pretežno poljedelska kmetija, prej sem se ukvarjal tudi s storitvami z kmetijskimi mehanizacijami za tovorne pese, zdaj sem se odločil samo poljedelsko in tudi storitve z žitnimi kombajni. Imam približno okoli cirka 50 hektarjev zemlje, obdelovalne, predelavam pšenico, koruzo, oljno ogrščico, semenske detelje in buče. In kakšni so bili pogoji za delo na vaši zemlji in koliko hektarjev obsega kmetija? Ja, kako sem že prej rekel, kmetija obsega cirka 50 hektarjev. Zdaj, od tega njiv? Njiv je vse so njive, noben travnikov, samo njive. Gozda? Gozda je hektar 30, nič več. Trenutno pogoji so bili kar zadovoljivi. Danes nam je nagajal malo dež zjutraj, ker pri nas je bolj težka zemlja, pa je bolj težko za obdelati, ko so pogoji bolj deževne, ko je bolj deževno vreme. Ne. Prepričali smo se lahko, da veliko denarja vlagate v posodobitev kmetijske mehanizacije. Imate tudi nov kombajn? Ja, zdaj tudi lansko leto sem kupil nov kombajn, drugače sem imel pesne kombajne tudi glede storitve. Ne. Zdaj sem se pa odločil tudi, da bi tudi imel prodajo strojev toti Pöttinger pa rezervnih delov. Si lahko v kratkem obetamo še kakšno podobno predstavitev strojev?
Ja, računamo na to, da bi letos še za zeleni program, to pomeni seneno linijo, bomo sredini junija pripravili, verjetno na Gorenjskem in na Dolenjskem. Potem pa računamo, da bi jeseni, ker bo letošnje leto tudi velika demonstracija pri firmi Pöttinger, to je imenovan ta Pöttinger dan, da bi takrat pa potem povabili večje število slovenskih kupcev, kot smo to že storili pred 2 leti in si ogledamo potem to demonstracijo v Avstriji. Hvala lepa. Ja, tudi jaz se zahvaljujem vam in predvsem gospodu Štojberju za podporo, ki so nam jo nudili danes in gospodu Emilu, s katerim smo to skupaj organizirala in smo zadovoljni.